lepo pozdravljeni. Torej, če naj kar začnem. Podnaslov sem dal pol še čustvene investicije in družbena vez. V prispevku obravnavam tematiko afektivnih stanj, predstavil bom socialno-psihološko teorijo čustvovanja in razpoloženja in ob tem pa se bom dotaknil tudi nekaterih temeljnih epistemoloških in ontoloških zagat psihologije. Avtor, s katerim bom začel, je francoski razvojni psiholog Henri Vallon, ki je raziskovalno deloval v prvi polovici 20. stoletja. Znanstveno ga je mogoče pozicionirati znotraj znamenite francoske šole patopsihologije, ki so ji pripadali tudi Ribot, Charcot, Janet, ki spada med utemeljitelje znanstvene psihologije v Franciji. Osrednja predpostavka in metodološko načelo te šole, ki jo je prevzel tudi Freud, je bilo, da psihopatološki procesi razodevajo drugače latentno strukturo uma oziroma duševnega aparata ter njegovih mehanizmov. Ker je Vallon doštudiral tudi medicino in dobri 20 leti na pariški univerzitetni kliniki Salpêtrière obravnava otroke s težavami v duševnem razvoju, so bile njegove raziskave pogosto pod vplivom kliničnih izkušenj. Vallon je verjetno bolj kot kdorkoli drugi v tistem času kritiziral individualistično oziroma redukcionistično atomistično psihologijo ter poudarjal pomen socialnega miljeja, v okviru katerega potekajo procesi geneze, formacije in organizacije duševnega aparata. Njegova sociogenetična psihologija v nekaterih vidikih zgolj dopolnjuje, v drugih pa popravlja hipoteze in sklepe njegovega sodobnika Piageja. Avtorja sta poznala znanstveno delo drug drugega, kar je pač vplivalo na oba. Vallon je bil še posebej kritičen do Piagejeve predpostavke o otrokovem prvotnem avtizmu in egocentrizmu, ki implicira, da naj bi se otrok šele sekundarno postopno odprl socialnemu svetu in se postopoma socializiral. Tako je v nasprotju s to hipotezo zagovarjal, da je dojenček že od vsega začetka socialno bitje, se pomankljiva biološka opremljenost, zaradi katere je v prvih letih življenja popolnoma izpostavljen, zahteva dopolnitev in posredovanje iz njegovega socialnega okolja. Človeški novorojenček je namreč ob rojstvu popolnoma nebogljen. V primerjavi z drugimi sesalci je dejansko nedonošenček. Prav tako pa je še zelo dolgo obdobje, dlje od katerega koli drugega primata, njegov psihofiziološki razvoj močno odvisen od skrbnika, od katerega odvisno tudi, ali bodo dojenčkove elementarne potrebe zadovoljene. Dojenčkovi telesni in vokalni signali, s katerimi izraža interoceptivno zaznane, torej senzacije pač v telesu, notranje zaznane, sprva dezorganizirane občutke pomankanja in neugodja, recimo lakoto, bolečino in premraženost, v normalnih okoliščinah vse le naletijo na pomembnega drugega, ki se na nje odzove, jih interpretira ter za nje poskrbi. Komaj na tej podlagi je mogoče, da množica kotičnih telesnih občutkov dojenčka na podlagi socialne interakcije s časoma zadobi neko minimalno konsistenco in strukturo. To je pogoj, da lahko malček v naslednjih stadijih psihosocialnega razvoja svoje potrebe tudi sam prepozna in izrazi. V tem procesu se vzpostavi afektivno obeležena socialna vez oziroma čustveno investirano razmerje z drugim. To pomeni, da celo primarne potrebe pri človeku nikoli niso zgolj biološke, temveč so vse le že socialno in simbolno posredovane, organizirane in prepoznane. Dodam lahko, da je Vallonova teorija ključna za zgodnjega Lacana in njegovo formulacijo zrcalnega stadija. Kot sem že izpostavil, je Vallon kritiziral Piagejevo individualistično predpostavko, po kateri naj bi bilo samo zavedanje ali jaz nekakšna neposredno izkušena notranja nasebna substanca ali sfera, ki se komaj naknadno odpre zunanjemu družbenemu svetu. Po Vallonu družbenosti ne moremo razumeti zgolj kot nekakšne naknadne zunanje povezave ali dodatka k individumu, saj se individum lahko konstruira in individualizira šele naknadno in sicer na podlagi zgrajene mreže čustveno investiranih socialnih vezi. Pojem jaz namreč predpostavlja razmerje oziroma relacijo z drugim in s tem konstitutivno razliko, ki je pogoj možnosti identitete, kar je dokazoval že Fichte. Pri tem lahko dodamo, po vzoru Freuda, da se posameznikova relativno stabilna identiteta tvori v okviru socialnih interakcij
in sicer na podlagi čustveno investiranih procesov identifikacije s pomembnimi drugimi. To pomeni, da je vsaka psihologija v svojem temelju vselej že socialna psihologija, kot je zatrdil že Freud v delu Množična psihologija in analiza jaza. Procesi socializacije informacije habitusa pa predpostavljajo relativno organiziran družbeni sistem, torej določene režime, norme, konvencije in splošni vrednost sistem ali ideologijo, ki se člani družbe v določenem obdobju delijo. Torej, za naš prispevek je pomembno to, da se modus sočustvovanja, sistemu izražanja in reguliranja čustvenih stanj pač sodoločajo, kontaminirajo in koregulirajo socialni odnosi ter prevladujoči tip družbene vezi. Tako je odgovornost za uravnavanje čustev vselej tudi družbena. Predpostavka, po kateri je čustvovanje vedno že utelešeno znotraj partikularnega konteksta in sicer interaktivnega medprostora človeškega dogajanja, iz katerega se poraja, je za znanost psihologije epistemološko nezanemarljiva. Če sedaj nekoliko obrnemo perspektivo, lahko na podlagi povedenega izpeljemo, da so čustva in razpoloženja od vsega začetka že deljena z drugimi. Torej v prvi vrsti so relacije in sicer zaradi njihove dispozicije izhajajoče iz imanentno socialne konstrukcije in geneze. Kolektivno razsežnost čustva je preučeval že francoski socialni psiholog Gustave Le Bon, ki je leta 1895 napisal monumentalno delo o psihologiji množic, po katerem se je zgledoval tudi Freud. Le Bona zanimal ravno pojav čustvene nalezljivosti, afektivni dinamizem kolektivnih socialnih tvorb in z njima povezano vedenje množic. Ob tem je ugotavljal, da se ravno na podlagi medosebnega deljenja in indukcije čustev ustvarja občutek družbene pripadnosti in socialne identitete. Nekoliko kasneje je temu pritrdil tudi eden izmed očetov sodobne družboslovne znanosti, Emil Durkheim, in sicer v delu Elementarne oblike verskega življenja, v katerem je izpostavil vlogo deljenega kolektivnega razpoloženja pri izvedbi verskih ceremonijalov in praks. Če se najprej osredotočimo na pojav čustvene nalezljivosti in z njim povezano emocionalno kognicijo, torej pač prepoznavo čustvo pri sebi in tudi pri drugemu, se lahko vprašamo naslednje. Kako je mogoče, da čustva drugega prepoznamo in jih razumemo, če so ta dojeta kot notranja duševna stanja, dostopna zgolj individumu in sicer na podlagi introspekcije? To je predpostavka ali bolje predsodek v svetu prevladujoče anglosaške, liberalne in bistveno individualistične psihologije. K temu lahko dodamo še naslednje podvprašanje, ki nam bo pomagalo razrešiti prvega. Kako lahko čustvena stanja, ki se izražajo skozi telesne izraze, neposredno vplivajo na čustvene odzive in izraze drugega? Kot kažejo razvojno-psihološke raziskave, ima že dojenček sposobnost neposrednega, avtomatičnega zrcaljanja obrazne mimike drugega. Tako na primer vrne na smeh ali pokaže jezik. Stvar je v tem, da dojenček še nima razvitih zmožnosti opravljanja kompleksnih kognitivnih procesov in operacij, s pomočjo katerih bi lahko mentalno reprezentiral notranja stanja drugih, jih simuliral ali sklepal na podlagi analogije z lastnim doživljanjem in vedenjem. Iz tega sledi, da je razlaga, ki jo podaja prevladujoča kognitivistična teorija in sicer reprezentacijska teorija uma, nezadostna. Tako lahko postavimo hipotezo, da telesni izrazi čustev niso nikoli zgolj nekakšne zunanje manifestacije notranjih duševnih stanj, temveč so kot taki sami konstitutivni element čustvovanja in s tem tudi procesov uravnavanja čustev. Ta izpeljava pa zahteva premik od navadne fiziologije telesa, telesa kot skupka celic, ki se na vse zadnje prekriva s fiziologijo živali, k bistveno psihološki koncepciji telesnosti, ki je socializirana, čustveno investirana, afektirajoča in afektirana telesnost oziroma telesni ustroj. Ta predlog zahteva daljšo izpeljavo in konceptualno utemeljitev, ki jo bom zaenkrat pustil ob strani. Pridodal bom le hipotezo, da proces čustvovanja ne določa zgolj neposredni okoljski dražljaji ali njihovo kognitivno vrednotenje, kot predpostavlja kognitivistična teorija čustev,
Čustvovanje določajo tudi kumulativne in v telesu sedimentirane afektivne sledi preteklih, tako individualnih, kot na podlagi kolektivnega spomina podedovanih izkušenj ter implicitnih procesov identifikacij, v okviru katerih se tvori posameznikova identiteta. Omenjeno povezavo potrjujejo tudi raziskave, ki preučujejo motnje v komunikaciji, v socialni kogniciji in funkcioniranju ter čustvovanju, v povezavi z disfunkcijo interoceptivnega sistema telesa, kot sem že prej rekel, to je pač, ta sistem je odgovoren, da prepoznamo notranja telesna občutja in ne zunanje dražljaje, ampak pač notranje telesne impulze. Naprimer, pri osebah z motnjami avtističnega ali skizofrenega spektra, pri osebah z motnjami razpoloženja ter pri osebah z aleksitimijo. Aleksitimijo predeljujo nezmožnost adekvatnega čustovanja, prepoznavanja in izražanja čustev, kar ima, kot kažejo klinične raziskave, znatne posledice tudi na socialno in emocionalno kognicijo ter tvorjenje in vzdrževanje socialnih vezi. Torej, pač enostavno oni ne prepoznajo svojih lastnih čustev, ne prepoznajo niti čustev drugega in to jim povzroča velike težave na področju medosebnih odnosov. Ne morejo pač tvoriti vezi z drugimi. Podobne težave imajo tudi osebe z diagnosticirano veliko depresivno motnjo, ki poročajo čustveni otopelosti in občutku nepovezanosti, nepripadnosti in otujenosti od intersubjektivnega prostora medtelesnosti, ki si ga delimo z drugimi. Posledica tega je nekakšna zaprtost vase, solipsizem, ki je eden izmed osrednjih kliničnih znakov depresivne motnje. Če naredimo še korak naprej, lahko na podlagi kliničnih opisov doživljanja oseb s klinično depresijo, ki poroča, da je okolni svet dojemajo kot siv, nedomač, utesnjujoč in neprivlačen, rečemo, da je splošno čustveno stanje ali razpoloženskost konstitutivna za doživljanje sveta, torej tudi za spoznavne procese in kognicijo. Zanimivo je, da šele ko se znajdemo v posebnem, nevsakdanjem in nedomačem razpoloženju, se navadno vemo, da nam je v njem svet dan drugače, ter da je razmerje, ki ga tvorimo s svetom in drugimi, bistveno predrugačeno. Dodamo lahko, da je že Vallon zagovarjal, da sta kognitivni in čustveni razvoj otroka neločljiva, se prepletata in so določata. Za konec bom izpostavil še opasko, da v vsakdani govorici pogosto govorimo recimo o klimi ali vzdušju, ki se drži nekega prostora in časa. Naprimer, o afektivni udeležbi občinstva, ki ga poraja gledališka uprizoritev, ali afektivni atmosferi določene arhitekture, recimo posebni auri, ki jo daja recimo stara katedrala. In jo občutimo v mesu, torej primarno jo zaznamo na podlagi telesnih občutij. Ali pa naprimer o auri velikega umetniškega dela, o čustvenem ambijentu, ki ga sokonstituira neka glasba recimo, o duhu ali razpoloženju nekega partikularnega obdobja, ki ga vzpostavlja denimo nek zgodovinski roman. Poanta tega je, da dojemanje nekega dogodka, situacije ali artefaktov vedno že podgrajujeta določena družbeno-kulturna in afektivna razsežnost. Psihologija se potem takem mora vprašati in odgovoriti na elementarno vprašanje, ki se postavlja ob navedenih primerih. In sicer, o čem sploh govorimo, ko govorimo o vzdušju, o klimi, o afektivno nabitem ozračju, o atmosferi, auri, ambijentu, duhu ali razpoloženju? Ali, o čem sploh govorimo, ko govorimo o čustveni klimi, recimo v okviru pedagoške ali organizacijske psihologije? Če pustimo ob strani nekatere razlike v definicijah, ki jih uporabljajo raziskovalci, je očitno, da se v tovrstnih raziskavah dejansko preučuje aktualno stanje medosebnih odnosov v neki partikularni skupini ali skupnosti, ki so tako ali drugače afektivno obeleženi, kar potrjuje tudi našo prejšnjo izpeljavo. Temeljni problem in zagata, ob katero trči psihologija, je epistemološka. Namreč, razpoloženja so navadno definirana kot individualna, nizkointenzivna in trajajoča duševna stanja, ki jim največkrat ne moremo pripisati jasnega neposrednega vzroka ali objekta nanašanja, za razliko od čustev, pač ki naj bi imela svoj predmet. Vendar,
Na podlagi navedenih kliničnih podatkov in primerov je treba ovreči predpostavko, po kateri lahko razpoloženja zvedemo na enostaven seštevek čustvenih stanj posameznikov ali jih pojasnimo kot notranja psihološka stanja dostopna zgolj introspekciji. Nasprotno, obravnavati bi jih bilo treba kot emergentne pojave, torej z perspektive forme ali gestalta in sicer kot ireduktibilno samorganizirano totaliteto, ki je nadredna individualnim čustvenim stanjem posameznikov. Namreč, če ponovim, porajajo se iz specifičnega konteksta in ne iz neke notranjosti posameznika. Razpoloženje bi bilo mogoče definirati potem takim kot globalno afektivno stanje, na podlagi katerega se tvori in obenem dojema temeljno razmerje s svetom in z drugimi. V tem oziru razpoloženje sodoloča in hkrati naddoloča čustvene procese posameznika. Ker se poraja iz presečišča med posameznikom in okoljem, ki je vselej simbolno posredovano, ga sodoločajo in koregulirajo aktualni socialni procesi in odnosi. Hvala za pozornost.